Na začetku naj povem, da je strateški svet gotovo zelo dragocen in potreben organ, ki ga bo vlada in pa ministrstvo za delo pravzaprav poslušala ali pa upoštevala, kajti na ministrstvu celotna administracija je prevečkrat bolj storilnostno naravnana, še posebej v tem preteklem letu, ko nas je pravzaprav res zelo, zelo okupiral in lahko rečem na nekaterih področjih upočasnil, na drugih pa pohitril ali pa spodbudil koronavirus. Naše ministrstvo je dejansko nosilo velik del teh ukrepov in dejansko smo se tudi na socialnem področju lahko, rečem, dobro odrezali, hitro ukrepali, omogočili, lahko rečem, avtomatska podaljšanja pravic, ko ni bilo mogoče pač postopkov izvajati v živo ali tako hitro tudi ne na daljavo. Na drugi strani smo široko odprli, lahko rečem, roke pomoči v smislu vseh vrst solidarnostnih dodatkov in v smislu drugih ukrepov za trg dela, za ranljive skupine, za socialno-varstvene zavode, ne nazadnje, ki nam zdaj izražajo, lahko rečem, zelo pozitivni odziv na vse te pomoči, ki še trajajo in nekatere, recimo dodatna pomoč za kadre v socialno-varstvenih zavodih, bodo trajale še do sredine naslednjega leta. S tem bomo nekako premostili to obdobje do uveljavitve zakona o dolgotrajni oskrbi. Dejansko imamo mi ključno zavezo na tem področju, na področju socialne politike in povezane družinske politike, zapisano v koalicijski pogodbi. In ena ključnih je ločitev družinske in socialne politike z namenom okrepiti eno in drugo, ker je trenutno, lahko rečem, ta prepletenost in nepreglednost, ki je bila omenjena, en izmed generatorjev neučinkovitosti obeh. Torej, želja je večja učinkovitost, večja preglednost, bolj preprosti predpisi za tiste, ki jih izvajajo, ne nazadnje tudi strokovni sodelavci in sodelavke na centrih za socialno delo, dajejo povratne informacije, da je sistem tako zapleten, da imajo mnogokrat oni težavo tolmačiti strankam, kar spet onemogoča učinkovitost naših socialnih in družinskih transferov, ki so izraz socialne in družinske politike. In tretja zaveza je popraviti krivice, nekatere krivice v pokojninski zakonodaji, nekaj smo že izvedli, popravili smo vdovske, invalidske pokojnine, popravili smo krivico pri nekaterih kmečkih upokojencih za ožji obseg pravic, usklajevali smo pokojnine, tako da smo pomagali tudi tem najranljivejšim v tem težkem obdobju. Konec koncev pa smo ob tem, da smo nekako skrbeli za celovito oskrbo starejših in zaščito najranljivejših v domovih za starejše oziroma vseh socialno-varstvenih zavodih v času korone. Ob tem, da smo skrbeli skupaj s celotno vlado za odziven trg dela, pripravljali še na tem vašem področju paket družinske zakonodaje v skladu s temi zavezami zapisanimi v koalicijsko pogodbo. In verjamem, da bomo skupaj lahko naredili potem še naslednje korake, se pravim, strateški pogled je izjemno pomemben za nas, ki smo pač velikokrat ujeti v to realnost, ki jo je treba hitro in učinkovito reševati, naslavljati in se veselim dela skupaj z vami, spoštovana predsednica, in želim uspešno delo.